Best for Soil, anaerobna dezinfekcija tal, prednosti in slabosti. Navedel vam bom informacije o prednostih, pa tudi o pomanjkljivostih metode anaerobne dezinfekcije tal, na kratko imenovane kar ASD. Če ne veste, kaj je ASD, potem si poglejte video Best for Soil o praktičnih nasvetih glede metode ASD. Kaj je metoda ASD? Izraz ASD uporabljamo kot kratico za postopek anaerobne dezinfekcije tal, s katero ustvarjamo začasne anaerobne pogoje v vrhnji plasti tal. Večina patogenov in glist v teh pogojih ne more preživeti in zato poginejo. Pri tej metodi gre za uporabo ene tone svežega rastlinskega materiala, trave ali zelenega gnojila, na hektar na 1 cm globine tal. Pogosto se na 1 hektar uporabi 40 ton materiala za 40 cm globine tal. Tla morajo biti mokra ali namočena. Površino prekrijemo skoraj nepropustno folijo, VIF, ki naj bo nameščena najmanj 6 tednov, odvisno od organizmov, na kateri ciljamo. Metoda ASD je zelo učinkovita pri zatiranju mnogih vrst glist. Na primer, pojavnost glist, ki povzročajo razjede na koreninah, krompirjeve ogorčice, ogorčice koreninskih šišk, nekaterih žuželk in celo stebelnih glist, ditilenhus, dipsaci, se močno zmanjša. Bela noga krompirja, verticillium dalie, in bela gniloba ne preživijo dobro izvedene metode ASD. Metoda ASD se uspešno uporablja za gojenje jagod, saj z njo nadziramo pojave gliv verticillium dalie in nadzorujemo nožno bolezen belušev. Po dezinfekciji v zemlji ne ostajajo nezaželene kemične snovi, saj se v procesu uporabljata samo voda in organski material. Tla niso sterilizirana, kot so to po parjenju. Mnogi koristni organizmi bodo preživeli postopek metode ASD in si bodo v nekaj dneh opomogli, nekateri celo v le nekaj urah po crnitvi folije VIF. Na nekatere vrste ne moremo vplivati z metodo ASD. Takšni primeri so trihoderme, ki jih imenujemo tudi prosto živeče gliste, ki prenašajo virus šelestenje tobaka, TRV. Rizotonije AG2, ki se pojavlja v korenju in sladkorni pesi, tudi ne zatremo na tak način. Metoda ASD lahko poslabša težave, ki nastajajo zaradi glive iz rodu Pitium. Zato je treba pred uporabo metode ASD preveriti, kateri škodljivci in bolezni so na njivi prisotni in ugotoviti, če bo metoda učinkovita. Metoda ASD ni učinkovita, kadar temperatura tal pade pod 15 stopinj Celzija, kar pomeni, da se mora v državah, ki ležijo bolj severno, uporabiti poleti. Za uporabo metode ASD izberemo glavno poljščino, ki se spravlja zgodaj, kot so na primer solata, grah in zimski ječmen. Folijo VIF preverimo, da ni poškodovana. Luknje zakrpamo čim prej, da preprečimo vnos kisika v zemljo, kar lahko zmanjša učinkovitost metode. Folijo VIF lahko porabimo samo enkrat in je ne moremo reciklirati, zaradi česar je metoda ASD draga. Razvijamo alternative, kot so razpršilni premazi ali druge plastike, ki so primerne za reciklažo. Trenutno je ta metoda uporabna za poljščine z visokim donosom, kot so špargli ali jagode, in za tretiranje prvih poljščin na manjših območjih. Za tla koristni organizmi, ki potrebujejo nenehen dotok kisika, kot so deževniki, ne bodo preživeli postopka metode ASD.